Pozdravljeni gledalci, vabljeni v, oziroma dobrodošli v naš novi podcast. Z mano so danes članice Leo kluba Maurica. Punce, pozdravljenja. Nam je Urša, Lucija, Andreja in pa Anja. Zelo sem vesela, da ste se odzvali mojemu povabilu in da ste danes tukaj z nami. Mogoče za začetek, Leo klub Maurica. Se malo predstaviti, oziroma malo povejte, kdo ste, s čim se ukvarjate, kaj počnete? Ja, Maurice smo torej 12 punc, 12 mladih punc, ki torej nas druži nek skupen cilj, to je torej naš Leo klub Maurica, v katerem pač izvajamo različne aktivnosti. Torej, Leo klub Maurica obstaja že od leta 2001, torej naslednje leto 2021 bo že 20 let, tako da jej. Veliki rojstni dan prihaja v marcu. Torej ja, pač čisto mogoče kratka predstavitev, kaj sploh Leo klub je, torej je neprofitna dobrodelna organizacija, je torej pod okriljem oziroma pod budnim očesom Lions klubov, nastal tudi kot ideja, da v bistvu mladi ustanovijo neka dobrodelna združenja in trenutno v Sloveniji je 20 aktivnih Leo klubov, tako kar nekaj, po celi Sloveniji se nahajamo, tudi med sabo zelo dobro sodelujemo, tako da res fino, no? Druženja so, izobraževanja so, marsikatera druga aktivnost še, tako da se dogaja, tudi zdaj v teh časih. Mogoče en fun fact, čisto o tem, kako so se sploh Lionsi začeli, tudi mene v bistvu zelo navdušil ta fun fact. Prve te humanitarne aktivnosti Lionsov so se začele po prvi svetovni vojni oziroma proti koncu prve svetovne vojne, kjer so pač pomagali vojakom z različnimi aktivnostmi, potem kasneje pa v bistvu so se preusmerili v pomoč slepim in slabovidnim. Tako v bistvu že od začetka imajo neko tako lušno prelomnico, so našli namen neke aktivnosti, ki so jih pač izvajali in se v bistvu na tak način uveljavilo oziroma se pojavilo sploh v tem svetu dobrodelnih organizacij. Ne? Če pa mogoče še čisto na kratko predstavimo, kaj sploh pomeni Leo znaka, torej to je Leadership, Experience in pa Opportunity, ampak mislim, da vsi, ki so se že kdaj ali spoznali z Leo klubi ali pa bili del Leo kluba, vejo, da je še marsikaj več kot to. Torej, ni samo izkušnja, ni samo priložnost. Mislim, seveda pač je tu priložnost, da se naučiš ogromno nekih novih znanj, torej tudi vodenja, lahko pridobiš torej neke kompetence, vodstvene, organizacijske, ogromno pač nekega znanja, ki ti pride prav tudi drugje, ne samo pri organizaciji nekih dogodkov pa v takih klubih, ampak poleg vsega tega seveda pa spoznaš tudi ogromno prijetnih ljudi, širiš svojo mrežo, se naučiš novega in v bistvu rasteš ti, rastejo tvoje ideje in pa delaš za boljši jutri, no, zagotovo. Kaj pa pač v bistvu počnemo meno, poleg vsega tega, kar sem zdaj oris naredila, kaj smo. Fokusiramo se predvsem na pomoč in opolnomočenje torej različnih skupin, to so otroci seveda, brezdomci, tudi družine, ki se iz takšnih in drugačnih razlogov pač znajdejo v nekih situacijah, najbolj to pač neke slabše situacije, no, dajmo tako reči. In pa seveda pomagamo talentom, torej predvsem mladim, ki želijo uspeti na različnih področjih, naj bo to glasbeno, umetniško, kakšno drugo področje in jih poskušamo podpreti svojimi akcijami. Tako, to je v bistvu tisto bistvo naših aktivnosti, tako sem pa rekla, seveda tudi druženje, povezovanje, izobraževanje in še več kot to. Anja, tole si super nam predstavila, no. Jaz sem tudi bila nekoč članica Mauric, pa res to je v zgodovini. Ja, nekoč, preden me pot malo ponesla, ampak pustimo to. Tudi nekaj novega sem zvedla, no, kar prej nisem zvedla. Tako da, Anja, ful ti hvala za lep opis. Je pa eno posebnost pri vas, ne, da ste same punce, ne? Same bebe, ja. Ne? Imate pa, kako bom rekla, svoje bratce, ne? Viteze, Leo klub celjski vitezi, ne? Ja. Tako. Super. Oni so pa sami fantje, ja. To mora biti, da veš. Tudi to je treba. Plus, minus, yin, yang, vse mora biti v ravnovesju. Ja. Ne, ne moramo brez njih, oni pa ne brez nas, ne, da. Tako, tako je, tako. Ste pa, rekla si, Anja, da vas je 12. Aktivnih članic, tako. Aktivnih članic, super, to je kar lepa številka, ne. Kot pa vem, to je že od nekdaj, pa še kar se mi zdi, da ste vsaka za sebe
čist posebne. Vsaka ima svoje hobije, svoje delo, ki ga upravlja z veseljem. Pravi, ampak še vedno pa delujete kot celota. Ne? Kaj je tisto, kar vas dela tako posebne, da ste to ve? Veš kaj, bom jaz prevzela to vprašanje, mogoče meni se zdi zelo pomembno povedati iz tega stališča, da je ta odgovor pravzaprav res več plasna. Ne? Zelo, zelo lepo si nek uvod nam podala v to energijo pa kemijo, ki se med nami tako pletla skozi zadnjih 20 let, ne? To je res zavidljivo. Gre po moje pa tako skozi par mogoče točk, če popeljem do odgovora, gre za sprejemanje raznolikosti, a veš, ker razumemo, ne, da vsaka članica prinese v društvo sebe, svoje vrednote, svoje poglede, ne, in to res darilo v bistvu klubu, ne. Imamo zelo močen temelj, druži nas seveda isti cilj, isti namen, da pomagamo, tako da to je potem lažje producirati dobre ideje in preko druženj seveda krepimo pripadnost in dejansko prijateljstvo, ne? Ker to ni v bistvu biznis, ampak moramo graditi na timu, na ekipi, ki potem izvaja vse te čudovite projekte. Ne? Ker smo pa 20 let aktivne, to pomeni sigurno, da smo vztrajne, a ne? Zaradi tega, ker 20 let voditi projekte, graditi ugled, zaupanje pri ljudeh, pa dobre zgodbe ni tako zelo enostavno. Vse, kar delamo, delamo z nekim premislekom. Kako stvari spraviti na nek drug nivo, ki presega neke običajne dobrodelne projekte. Torej ne gre, a veš, zgolj za zbiranje nekega denarja, ampak bolj recimo delamo na neki kontinuirani obliki pomoči, kjer vzpostavljamo trdne odnose in gradimo potem na teh odnosih zelo dobre in lepe zgodbe. In seveda v svoje dobrodelne projekte damo veliko sebe in veliko nekih svojih strasti in če imaš pač to, kar počneš res rad, se to odraža tudi navzven v neki dobri energiji in ta dobra energija ponovadi privlači tudi druge ljudi. Ne? Gre res za v bistvu pravzaprav za odsotnost neke sebičnosti. To se mi zdi zelo pomembno poudariti in prav zaradi tega smo bile mogoče tudi letos izbrane za Leo klub preteklega leta in Andreja, ki je z nami tudi na klicu, je bila dejansko predsednica leta oziroma Leo leta, tako da res lepo priznanje v širši Leo skupnosti, to govorimo o 100 plus članih, a ne? Tako da seveda imamo pa tudi kak izziv, vse smo zaposlene, redno, vse imamo hobije, ki so ali malo bolj ali malo manj resni in je potem treba ta čas dejansko pametno spraviti v prakso, da je, da ga ostane še kaj za kreativo, pa za razmislek o dobrih projektih, ki nas čakajo, no, tako nekako. Super, mislim, da vsi, če so že kdajkoli se udeležili vaših dogodkov, občutijo ta žar in to, kar dajete od sebe z veseljem, tako da imate nekje tisto iskrico, no. Drugač pa, glede projektov, no, da se še malo dotaknemo, ki jih izvajate, vem, da jih je kar nekaj. Nekaj je takih stalnih, nekaj je pač takih, nerednih. No. Kateri so tisti, ki jih imate najraje oziroma so najbolj odmevni? Projekti, ja, wow. Projekti so srce Mavric in skozi vseh teh 20 let delovanja društva moramo reči, da se je uresničilo res veliko lepih projektov, katerim pa še vedno sledimo. Prav lepo nam je ustvarjati za dobrobit skupnosti in delovati na projektih, ki stremijo za enim samim ciljem in to je pomagati. Ti projekti naše ne zapolnijo srce samo drugim, ampak tudi nam. In ko enkrat začutiš, ter vidiš, vso to energijo oziroma toplino, ki ti je bila dana, enostavno ne moreš, da se ne bi trudil še močneje. In se mi zdi, da prav zaradi tega je pri Mavricah nastalo skozi vse ta leta delovanja toliko lepih projektov. In iskreno, kar težko je izbrati najljubšega, ker vsak nosi svojo pomenljivo zgodbo v sebi in verjamem pa, da je med vašimi poslušalci danes tudi verjetno nekaj tistih, ki pa naših projektov tudi ne poznajo
In tudi nas naj Mavric osebno, tako da bojo zvedeli tudi v vseh projektih nekaj malega in saj naštela jih bom in na koncu v bistvu bomo povedali še, kateri so pa tisti, ki puščajo največ pozornosti in so najbolj odmevni. Zelo rade se družimo na osnovni šoli Glazija, kjer se družimo seveda z otroki, ki bivajo skozi ves teden v tamkajšnjih prostorih. Organiziramo jim razne stvarjalne in kreativne delavnice, ki jim popestrijo trenutke, ter obenem se vedno znova naučijo nekaj novega o vrednotah življenja. Res je lep, čudovit preživeti čas tam in moram reči, da jih pogrešamo, ker je zdaj zaradi vsej te situacije ne moremo pač ne videti, ne ustvarjati z njimi. Tako da, če naslučajno kdo od njih posluša, upam, da se kmalo vidimo. Potem so tukaj še brezdomci, pri njih nam je valjda vedno lepo, družimo se z njimi za božič, dan žena in v teh ostalih priložnostih. Veliko smo tudi organizirali kulturne prireditve in zbrana sredstva od tam smo namenjeni različnim akcijam, ponavadi pa socialno šibkim družinam in gostile smo Nano Milčinski, Jure Ivanušiča, Uroša Periča, Gorana Bojčevskega, Ingo Ulokino in še verjetno mnogo drugih. Potem smo za vse čajoljubce, smo se povezali z najbolj srčno trgovino v mestu Koko in ustvarjali en odličen mavrični čaj, s katerim pa nakupom se prispeva za pomoč otrokom in socialno šibkih družin. Tako da, ja, še malo reklame, hladni dnevi so tukaj, prazniki prihajajo, tako da mavrični čaj lahko eno res krasno in lepo darilo. Vedno smo tudi skrbeli, da nismo bili lačni, da smo se kaj novega tudi naučili na kulinaričnih delavnicah, potem organizirali smo pravlične joge za otroke, razne predavanja in med enim je bila tudi slovenska humanitarka v Afriki, natančneje v Malaviji, Jana Dular. In prav z njo smo se tudi društvom Ela smo se povezali in postali botro dečko s posebnimi potrebami, kateremu pa omogočamo pridobitev izobrazbe, razvoj njegovega talenta, nakup potrebščin, ki potrebuje za šolo in ja, tudi dnevno skozi dan tople obroke. No. Potem pa, da, veliko projektov, ja, pa da ne pozabim, 15 let smo prodajale novoletne voščilnice, zbirale hrane za družine, s skupnem projektom za Levti v Sloveniji peljemo otroke na izlet, občasno sodelujemo tudi z materinskim domom in delamo na aktualnih dogodkih, se vključujemo, kjer se pač po potrebi vedno vključimo. No. Ja, najbolj odmevne v bistvu so pa naše debate z namenom in knjiga Levček Aleksander, ki je prijela tudi, da se še malo pohvalimo, Leo Award of Honor, kar je v bistvu najvišje častno priznanje, ki ga podeli Leo Zveza klubov. In ja, v Levčku Aleksander se je tudi še nekaj novega dogaja, ampak o tem vam mogoče kaj kasneje še povemo, ker si zasluži eno lepo posebno mesto. Tako da ja, Petra, ni nam dolg čas, punce vejo, da nam ni dolg čas. Verjamem pa, da se je tudi te potisnil kakšen projekt, ko si še bila Mavrica in pa zdaj tudi verjetno, ker nas še dan danes vedno podpiraš in spremljaš. Tako da po mojem se punce strinjate, da nam še Petra pove, kater je pa njen najljubši projekt. Ja, zelo, ko sem ti govorila o teh, se mi zdi, da glih takle čas, no, od decembra, novembra, smo imeli res ogromno, ogromno projektov. In Glazijo smo obiskali, delali tiste okraske, pa božični večer na brezdomcih, to je tako en neverjetno lep dogodek, pa zbirali hrano. In takle čas, se mi zdi, decembrski je bil najbolj tak na udaru, ne. Tiste čase res pogrešam, fino je bilo, no, in z otroci in tako. Tako si pa rekla, no, debate so pa tudi res nekaj posebnega, ne. Te organizirate, mislim, da največkrat v teatru. Plesnem forumu Celje. Vem, da ste, oziroma smo, bom govorila na stek, že tako čas nazaj, da ste gostile ogromno enih gostov.
znanih gostov, znanih imen. Pa mogoče, če jih mogoče mečka naštejete, kateri so to bili in kjer večer tista, kjera debata se vam je najbolj vtisnala v spomin in zakaj da tako tak posebnega? Ja, v bistvu vse naše debate so nekak posebnega. Ne? In to predvsem zato, ker z izkupičkom vedno dodatno pomagamo mladim talentom. In ti pa niso najbolj ogroženi, pač, ampak zagotovo pa potrebujejo pomoč na njihovi poti, da so to športniki, umetniki, glasbeniki in da pač dosežejo svoje cilje, smo mi tu z debatami, da jim pomagamo. Na debatah se vedno dotikamo takih perečih družbenih tem in želimo, da pač tudi publika nekaj dobrega odnese. Predvsem, da malo začne razmišljati, da potem tudi mi damo nekaj nazaj tistim, ki pač pridejo in dajo svoj čas in pač kakšno donacijo za naše talente. Gostile smo že res kar nekaj znanih oseb. Pustile so velik pečat na nas. Zelo nam je bilo super, recimo, če naštejem ene par takih znanih. Boris Kavaca, Karel Gržan, Vesna Vogodina, Janko Šopar, potem na zadnje je bila tudi zraven Maja Štamol, poslušali smo tudi Zorana Predina, recimo meni osebno je pa najbolj ostalo v spominu dr. Sarne Labanovič, ki ima tak zelo zanimiv življenjski pristop, tudi malo s humorjem pove določene stvari in se zna približati publiki in se mi je to res, mi je bilo takrat res superno. Verjetno pa tudi ima vsaka od Mauric svoj najljubši večer, ki je ostal spomin, mogoče tudi, katera lahko še kaj več pove. Ja, jaz sem ful zaljubljena v Karla Gržana, ta ljubezen se nikoli ne bo uresničila iz znanih razlogov, ne, ker je gospod pater, tako da je zavezan višjim ciljem v življenju, tako da meni je bila ta debata z Borisom Kavaco pa Karlom Gržanom res top. Res vrhunska, ker je v bistvu sta šla v njo z enim dvomom, kako, oziroma Boris je šel v ta odnos z dvomom, kaj hudiče bo on zdaj zelo, mislim, po moje se je bal, da ga bo Karl Mečken tako, ne, ocenil, pa njegov življenjski stil, pa skozi vse, kar je šel in potem se je spletla med njima v prvih 5 minutah taka čudovita energija, da smo vsi v bistvu, ne vem, zaljubili smo se vsi. Mislim, to se sploh ne da niti posneto v resnici na trak, no. Tako da moraš biti tam prisoten. In se ful veselim dneva, ko bo prišel čas, da se bomo spet lahko družili, no, pa posneli kako dobro debato. Vedno so to tako ponavadi kar zanimive teme, že nasploha, ne? Po pa še tako res zanimivimi gosti in na koncu res izpade odlično, ne? Vsaj po mojih izkušnjah, no, tako vsi obiskovalci so res navdušeni nad mnenjem, nad razmišljanjem povabljenih, tako da debate so res super, priporočam vsakmu obisk. Drugač pa, dajte mi povedati, kaki so vaši občutki, ko naredite nekaj dobrega, ko nekomu pomagate? Je to, ne vem, en velik objem, je hvala, ne vem, ljudje vem, da marsikdaj kar težko pokažejo to toplino in se izražajo, ne? Mislim, po mojih izkušnjah je bilo dostkrat, ko so kar malo zadržani pri tem. Ja, tukaj imaš prav, Petra, to so ponavadi res bolj skromni ljudje, ampak se mi zdi, da zelo na veliko pokažejo svojo hvaležnost. Vidiš tiste iskrice v očeh, še posebej recimo, če se spomnimo otrok iz Glazije, ti so res taki srčni otroci, ne? Res pokažejo z vsem svojim bitom, kako so te veseli. Ne? In ta občutek, tist občutek dobrodošlosti, sprejetosti med njimi, tudi med brezdomci se vedno super počutimo. To nam tisto, kar nam največ pomeni, meni osebno, se vemo, ne, pač, sicer zbiramo donacije, ampak to ni naša primarni namen, da bi zdaj golo zbiranje nekih sredstev, materialnih dobrin. Seveda, to je tudi pač osnova za vse, ampak
želimo pač dati tudi del sebe, svojega časa, ker se nam zdi, da je pozornost, je to tisto, pa tudi mogoče v tem času, da je zelo pomembno, da damo, da naredimo nek stik, človeški stik z osebo in da ohranjamo odnose take lepe, dobre. Ne gre vedno vse čez denar, ne? Tudi včasih ja. ta ljubezen oziroma sočutje, ne? Ne nekomu pokažeš, včasih več pomeni kot sam denar, ne? Samo neka finančna pomoč. Koliko pa delujete sedaj v tem času krize, korone, še izvajate projekte, na kak način, ali se je to vse skup malo stavilo? Kaj delate sedaj v tem času? Ja, pač to je logično, no, da so se stvari vseeno malo zaustavile, ampak še vedno se da nekako takle improvizirati, recimo preko Zooma, da vsaj me ostajamo med seboj povezane, zato ker smo tudi v zadnjem času smo dali veliko na ta team building, da se tudi me med seboj povežemo, ker vemo, da bomo potem na ta način veliko bolje delovali v klubu, takrat, ko je dobra klima v klubu, gre vse lažje, ne? Tako da pač glede tega in potem se pač dobimo preko Zooma, naredimo en meeting in mu dobimo tudi kakšno dobro idejo, recimo zdaj smo se na zadnjem sestanku, smo dobili ideje, kako bi lahko s temi socialnimi mreži preko Facebooka zbirale kakšne donacije, potem delamo promocije za tudi za druge, ki rabijo pomoč pri tem, recimo ta zavod, kako je že? Varstveni dom Žalec. Ja, tako je. Smo tudi sodelovali in pač pomagali, da bi potem dobili neke donacije, ki si takrat potrebovali. Drugače pa imamo zdaj ene ideje, kako bi preko teh Facebook live video tudi povabile ljudi in da bi sodelovali, bi naredile neke brezplačne delavnice, da pokažemo tudi, da mislimo na ljudi in se želimo tudi v prihodnje družiti z njimi. V tem verjamem, da na teh online sestankih oziroma druženjih se veliko novih idej poraja. So kaki novi projekti, kaj novega se nam obeta, potem mogoče, ko vse to mine, ko se spet vidimo, ko bomo spet lahko v polni meri pomagali. Bom jaz tega le prevzela, mogoče da odgovorim malo o naših namenih. Torej, ja, seveda pač želje, ideje, načrti so za prihodnost. Zato, kot je že Lucija rekla, v tem času trenutno pač načrtujemo dogodke, ki bi jih lahko izvedle na spletu. Torej, da bi kljub vsemu pač kljub situaciji ostale povezane torej z ljudmi in ponudile neke vsebine. In sicer nekako smo razmišljali v smeri, torej, da bi vsaka od nas mogoče pokazala tisto, kar zna. Torej, naprimer, ena izmed naših članic Živa se ukvarja z zvočno kopeljo, pa da bi mogoče predstavila kaj takšnega na naših socialnih omrežjih oziroma družbenih omrežjih in pa mogoče kakšno plesno, kulinarično delavnico. Imamo torej tak z nami tudi Andrejo, ki obvlada te zadeve kulinarične, tak da mogoče se nam obeta še kaj takšnega. Pa tudi Anjo, pa tudi ja. Anjo, ki je zelo kreativna in stvarjalna v plesu, tako da ja. Mislim, da kar neki idej imamo in tudi smo motivirane, da bi to realizirale. Je pa res, da pač je to vseeno malo drugače od tega, kar smo vajene, tako da pač bomo malo drugače mogli pristopiti, ampak mislim, da za nas to ni nobena ovira. Drugače pa tako sem že čisto na začetku omenila, torej načrtujemo tudi naš veliki rojstni dan. 20. obletnico, ki bi naj bila torej 2021 v marcu, če seveda bo situacija ugodna, drugače bomo to predstavili malo kasneje, na malo kasneje, torej verjetno maja. Upajmo torej, da lahko to realiziramo, tako smo si nekako tudi zamisleno in da seveda pa se razmere do takrat izboljšajo. Drugače pa v tem času okraševanja, torej v tem času, ki prihaja, bomo tudi med drugim prispevale ptiče hišice za okrasitev mesta Celje, torej našega domačega mesta. In pa, če se še pa spet mogoče navežem že na eno tematiko, ki jo je tudi Andreja prej izpostavila, mislim, da kar se tiče Levčka Aleksandra, torej kot smo že omenili, Levček Aleksandr je že imel svojo prvo knjigico, ne, ki je pač, oziroma, pač išla že pred 10 leti, torej pod vodstvom
Urške Kajtner, oziroma Urše Kajtner, ki je tudi danes tu z nami, tako da sam hvalim vse, ki smo tu na Zoomu, in ki je takrat pač projekt tudi idejno zasnovala in torej napisala je pa bivša članica Tamara Juričič in ustanovna članica Nadja Prebolnik. Zdaj pa bo Levček Aleksander dobil v bistvu svoj drugi del, drugo knjigico, ki je pa malo bolj didaktične narave, malo bolj didaktično usmerjena, predvsem nekako želi zajeti torej, to sprejemanje drugačnosti in posebnosti. Ilustrirala bo pa torej naša članica Nea Likar, ki pač je torej, akademska ilustratorka. Nekako računamo oziroma načrtujemo, da bo zadeva izšla decembra, kar je tudi res krasno darilo nam in pa konec koncev lahko tudi komu drugemu, tako da dejte nas spremljati, tako na Instagramu kot na Facebooku, Leo Klub Maurice Celje, pofollowajte nas, povšečkajte, da boste videli vse te raznorazne novičke, ki jih imamo in da seveda ste lahko na tekočem o naših izdelkih, torej najbolj aktualna zadeva tale naš Levček Aleksander. Kot sem pa že omenila, no, naša Nea je akademska ilustratorka, imamo pa v naših vrstah tudi oblikovalko nakita in modnih dodatkov Mirja Muho in zagotovo bo stavno dej zakuhali še kakšen hud projekt skupaj, tako da tega ne smete zamuditi in zato absolutno nujno res spremljate naša socialna omrežja, smo ful aktivne gor, tako da stay tuned. Se pravi, Levčka Aleksandra prvega, ne, imamo že tako vse doma, oziroma smo ga podarili nečakim, ne, tako da zdaj bo dobo starejšega braca in super, no, ko mi čakam, da tudi mogoče ta kriza mine, da se enkrat lahko uživo vidimo na dogodkih, ki jih imate namen speljati. Zdaj pa, ne vem, mogoče, komu vse vi pomagate, oziroma katera so tista društva, s katerimi sodelujete, kdo vse se lahko na vas obrne, so to posamezniki, organizacije, na kakšen način najdete tiste, katerim pa pomagate? Ok, če lahko bom to jaz prevzela, se mi zdi ena tako lušno vprašanje zame. Povezovanje in prav tako podpora drugim društvom sta v bistvu za nas zelo pomembna. Sodelujemo z vsemi Leo klubi po Sloveniji, tukaj nam najbližji, že prej omenjeni, so celjski vitezi, ki so naši tako rekoč brati, s katerimi smo že res veliko krat sodelovali in potem so tukaj naše mame iz Lions kluba Mozaik, ki nam vezno priskočijo na pomoč in podprejo vse naše projekte, tako da hvala vam, mame. Pa tukaj so še potem humanitarno društvo enostavno pomagam, Zveza prijateljev mladine in še mnogo društev, s katerim se občasno povežemo. Na nas, kdo se lahko obrne na nas? Ja, v bistvu se lahko obrnejo vsi iz Celja in okolice, ki so se znašli v stiski. Maurica je brezmejna. In s svojim pojavom riše nasmehe na obrazu mnogih ljudi. Ne? In v tej smeri se pa tudi me ves čas trudimo pomagati in dajati del sebe, svoj čas. Žal je pa tako, da vedno ne moremo pomagati vsem in če tudi bi se to nekako želele. In zato smo hvaležne, da danes tudi obstaja mnogo dobrodelnih ustanov in dobrih ljudi, ki želijo pomagati. Ja, in ko smo pa že pri tem, kdo se dejansko lahko vse obrne na nas, bi pa povabila punce, vse punce starejše od 16 let, ki se najdejo v našem delovanju in bi se nam mogoče rade pridružile. Dobrodošle, z nami lahko ustvarjate lepe zgodbe in podarjate srce tam, kjer je potrebno. Vse punce, dobro, Maurica, ko se bote imele in veliko srce imate, tako da tudi verjamem, da marsikdo bo tudi deležen te vaše topline. Ja, ne vem, zdaj pa mogoče za na konc, tile časi čudni so pred nami, marsikaj se je spremenil tudi na tem področju, veliko ljudi, družin, bo še večji stiski, kot so bili. Kaj menite, kaj bo trenutno stanje prineslo
na področju socialne ogroženosti. Kje to, kako vi to vidite, oziroma kakšno vaše mnenje, kaj se bo tudi? Jaz imam precej rigoroznega, ga bom delila čez eno minutko. Najprej pa mogoče, Petra, da se sam navežem v bistvu na to, kar je Lucija zelo lepo odgovorila, ko si vprašala nekatere občutke zadovoljstva oziroma kaj nam, vešti, kaj mi dobimo nazaj, ko se tako načeloma razdajamo, kar mislim, da se. A ne? In se mi tako skozi zdi, da je treba res poudariti, ne? Da mi se ne želimo hraniti s temi občutki ljudi, ki jih imajo, ker so v zelo hudih stiskah in so za pomoč hvaležni tudi, če to ne pokažejo navzven. A ne? Ker ta stigma je zelo močna in se mi zdi, da v bistvu na ta način se hraniti, a ne? Da pričakuješ hvaleženost, je meni recimo samo po sebi zelo tuje in mislim, da tudi naše punce z odsotnostjo tega pričakovanja v bistvu dobijo same bistveno več, a ne, mogoče, ne vem, lahko potrdijo. Največ pa je recimo, ker mi se res osredotočamo na talente, a ne? Največ je, ko vidimo v posledici naših dejanj v nekih pozitivnih obratih zgodb. Ko se mladi talenti v bistvu s svojimi res hudimi potencijali v bistvu vračajo nazaj. Ne vem, da so mladi športniki na vrhunskem športnem nivoju ali pa glasbeniki, ki študirajo v tujini. In to je izjemna dodana vrednost družbi. Ne? In mi smo bile v enem takem malem koraku v njihovem življenju prisotne in smo jim pomagali. No? To mogoče sam moja refleksija na tvoje vprašanje. Zdaj pa, če mogoče se osredotočim na tega, ki si mi ga zdaj zastavila, ne? Ko se pogovarjamo o nekih ranljivih skupinah, se bo sigurno situacija glede trenutna situacija oziroma posledice trenutne situacije, ne, poglabljale se bojo stiske in pojavljale se bojo psihološke težave. S tem se že zdaj soočamo. Blazen porast uporabe pomirjeval recimo v Sloveniji beležijo v zadnjih mesecih, kar je kar zaskrbljujoče. Ne. To so, govorimo o nekih negotovih občutkih osamljenosti, predvsem, ko gre za neke starejše, mogoče starostnike, a ne. Ljudje izgubljajo službe in so socialno tudi izključeni iz nekih mrež, zato se je tudi zelo težko pobrati. Ne? In pri tem se meni porajo vprašanje, ali smo mi za to vrstne stiske poklicani, da odgovarjamo. Ne? Ja, jaz, se pravi mi, recimo prostovoljci, dobrodelna društva, ne? Jaz mislim, da ne, zaradi tega, ker nismo niti strokovno usposobljeni v tej smeri, ker nimamo nekega celostnega upogleda v to problematiko, ne? In ker ni naša odgovornost nositi nek neko eksistencialno breme ljudi na svojih plečih. A ne? Za to sanacijo mora poskrbeti država, zato, ali pa neki centri za socialno delo, postaviti treba neke prioritete, se hitro in fleksibilno odzvati in hitrost pa fleksibilnost pa sta vrlini recimo neke agilnosti, ne? In če kaj vemo potem, da državni organ ni agilni in vsake spremembe do cilja v bistvu potujejo zelo počasi. Ne? In morda je to priložnost, da se država začne recimo v nekem smislu debirokratizirati, pa digitalizirati in spreminjati cel svoj ekosistem, ki bo bliže ljudem. A ne? Ker država je v naši službi, da nam pomaga, ne? In ne sme dopuščati takih blaznih prepadov med ljudmi in njihovimi socialnimi statusi. A ne? Kaj pa je naša odgovornost? Odgovornost vseh državljanov, ne, ne sam naš dobrodelnih društv, ne, je pa, da stremimo seveda k pozitivnem pogledu na prihodnost. Ne. Brez tega ni neke motivacije pa napredka in hkrati zdaj s tem v bistvu pozivamo k akciji, seveda to je pa v prvi vrsti, da ohranjamo neko človečnost, da postavljamo človeka v center, v spredje in s tem dejansko skrb za sočloveka, a ne? Da se trudimo za neke dobre ali pa bolj kakovostne medsebojne odnose, da delamo z ljubeznijo pa prijaznostjo do sočloveka, ker to, da smo spoštljivi, nas nič ne stane. A ne? In pozivamo vse, da imamo odprte oči in da vstopimo z neko pomočjo tam, kjer se da. Govorimo o čist malih stvareh, ki jih vidimo vsak dan. Ni treba delati ogromnih projektov, ni treba delati vse na nek ogromen scale, že zelo male stvari veliko pomenijo. Tako da to v bistvu, če mogoče še kake, bi še naše punce kaj dodale temu mojemu odgovoru. V bistvu, ko si omenjala male korake, ne, jaz to nekako vedno gledam,
Vsak dan en mali korak, ne, in na koncu leta jih imamo 365 in je to ena ful lepa darilo, ko si ga daš sam sebi, ne. Na koncu. Ja. Pa še nekomu. V teh časih nam bo že en tako čisto obisk staršev veliko več pomeni, kot nam je bil pred časom, ne, in to, kot nas zdaj ne, narazen, se mi zdi, da vsa ta toplina tudi med bližnjimi bo veliko večjega pomena imela, ko se bomo enkrat lahko spet združili in objeli in imeli radi in še lepol bomo videli, pač, da ljudje delujemo na tak način, ne, da potrebujemo to, potrebujemo objem, potrebujemo en drugega in pa srce, ne. Ja. Doktor Anila Banovič bi rekla, objem, poljub, dotik, da to so v bistvu koraki do sreče, ne, do, ko bi rekli, ne, da greš zjutri normalno na veci. Ja, pač. Nič, potem jaz kar mogoče s to lepo misli oziroma ideja mi zaključila našo debato. Punce, jaz sem zelo, zelo vesela, no, da vas po dolgem času spet vidim. Jaz vem, da nas čaka veliko lepega, ogromno nekih novih vaših projektov, na katere še enkrat vse naše gledalce, poslušalce vabim, da se pridružijo, ko bo to mogoče. Puncam, mladim puncam, da se učlanijo oziroma postanejo članice Leo kluba Mavrice. Vam bi se pa v bistvu v tem trenutku zahvalila še enkrat, da ste bile z mano, da ste se odzvali na mojemu povabilu in našem podcastu oziroma debati, tako da hvala, ker ste. Hvala, Petra, za vabilo. A lahko jaz eno priložnost tule izkoristim, zato ker je fulo taka unikatna, jim bo vedel, zakaj, zato ker, da nas mogoče sam predstavim, da bodo gledalci vedeli, s kom so se pogovarjali, ne, ker imamo tak lep jagodni izbor naših predsednic, bivših, bodočih in zdajšnjih, ne, Lucija Zupanc je zdajšnja predsednica, lanska predsednica Andreja Vatinovič in pa prva podpredsednica, torej naslednje leto na vrsti Anja Kragolnik. Jaz ne ena taka... A druga? Druga. A ja, no, v glavnem, na vrsto boš prišla kmal. Jaz sem ena taka staroselka, tako da bom počasno mogla v penzijo. Ja. Ampak tako tudi, Petra, tep hvala za tvoj prispevek, ki si bila med nami, se nam zelo veliko dala, veliko nas si nas naučila in to vedno ostane z ljudmi, tako da vabljena na kak naš sestanek, v bistvu se vedno dobimo v kakih kavarni, tako da je, če druga ne kava, dobro zagotovljena. Ja. Je bilo kratko, sladko, ampak bilo je pa vedno lepo. Tako. Super. Urša, hvala. Ali pa mogoče na kakšen team building, ko ga bomo imeli, pa se mogoče premisli, pa se ponovno vrne k Mavrico. Mogoče pa. Jela, ne? Ja, nič, no. Hvala. Hvala, ja. Hvala. Čau. Čau. Čau.